Danes imam za vas eno zelo luštno idejo za fino poletno kosilo. In sicer naredili bomo špinačno rižotko z melancanovimi pohački. Najprej se lotimo melancana. Tega prerežemo na polovico, premažemo z oljem in prestavimo v pečico. Pečemo ga pri 200 stopinjah, približno 20 do 30 minut. Vmes pripravimo rižoto. Drobno nasekljamo čebulo in jo prepražimo. Dodamo česen in ga pražimo toliko časa, da zadiši. Primešamo še suhe paradižnike in vse skupaj malce prepražimo. Sedaj dodamo riž, uporabimo kar arborio in premešamo. Zato postopoma prilivamo zelenjavno jušno osnovo in pogosto premešamo našo rižoto. Rižota se bo kuhala slabih 20 minut. Proti koncu primešamo še balzamični kis. Dodamo mlado špinačo in jo pokuhamo toliko, da oveni. Na koncu umešamo še riban parmezan. Rižoto solimo in popramo po okusu. Melancani so zdaj pripravljeni. Malce jih ohladimo, vmes pa pripravimo vse za paniranje. Moka, česen v prahu. Melancanom takole odstranimo kožo, jih solimo in popramo. Nato pa jih narežemo na šnite. Pripravimo še jajca za paniranje. Melancan najprej pomokamo. Ga namočimo v jajca in še enkrat ponovimo. Nato pražimo na vročem olju približno 3 do 4 minute na vsaki strani. To je to. Kosilo je pripravljeno, zdaj ga pa samo še postrežemo. Dober tek vam želim.